Živjo, jaz sem Peter in s Tinkaro sem sodeloval pri komadu Tam nekje. Zdaj, s Tinkaro sem se v bistvu spoznal prek svojih prijateljev iz benda in še takrat mi je nekako popadla njena nizka lega, taka lepa barva glasu. In zato sem potem tudi, kaj nas je zapustil pevca v bendu, njo kontaktiral, da bi dokončala en moj komad. In ker je tisto dobro izpadel, smo se potem tudi odločili, da jo nekako povabimo v naš band. In tako se je potem tudi ta naša zgodba naprej začela odvijati. Ker pa se sam tudi želim ukvarjati z glasbeno produkcijo, je nekako Tinkara prosila, če bi lahko pomagal pri nastanku tega komada, kar mi je bilo seveda v veliko veselje. In jaz mislim, da ima Tinkara res zelo velik potencial in je prijetno z njo delati, spravo točno poje, se dobro priprav, tako da v bistvu nisem imel nobenih pripomb. In jaz si želim res čim več uspehov še naprej v njeni karieri in seveda tudi na slovenskem noti. Tako da hvala. In to čakam tada, ko te